Res vse skupaj lepo pozdravim. Obžalujem, ker je dvorana premajhna za vse, ki ste želeli prisostovati in ki želite prisostovati temu srečanju. Ampak tako pač je. Naj se vam zahvalim res za tako veliko udeležbo, da ste nas počastili s tem, ko ste prišli sam. Na našem vabilu so se odzvale številne ugledne osebnosti. Med njimi sem da posebno pozdravljala predsedniku vlade Republike Slovenije, gospodu Pahorju, predsedniku največje opozicijske stranke in enih ključnih oseb demokratičnih procesov Janeza Janše, predsedniku prve slovenske demokratične vlade Lojzeta Leta, predsedniku takratne slovenske demokratične zveze Dimitri Rupnu, med nami bi bil tudi France Tomšič, ki se je udržil vseh dosedanjih srečanj, a ga danes žal ne moramo pozdraviti med nami. Za sebe pozdravljam tudi predsednico Nove Slovenije, gospod Ljudmilo Novak, predstavnike podmladkov političnih strank, poslance, ustavne sodnike, diplomatske predstavnike, skratka, vse vas. Na letošnjih kušnjih dnevih bomo govorili o zmagi demokracije, razmišljali o tem, kaj šlo prav in kaj narobe, ter kaj storiti, da bi bila Slovenija država, kakršno smo si želeli in kakršno si želimo. K razpravi smo povabili ključne osebnosti demokratičnega preporoda Slovenije, predstavnike aktualne oblasti, zgodovinarje, filozofe, pravnike, ekonomiste, publiciste, predstavnike podmladkov političnih strank. Kdo vse se je odzval, je razvidno iz programa. Nekateri odvabili so se upravičili, nekateri pa se sploh niso odzvali. Ko smo osnovali program letošnjih Pučnikovih dnev, smo si želeli, da bi se tu srečali predstavniki ključnih političnih sil tistega časa in aktivni politiki, ne zgolj zato, da bi govorili o preteklosti, ampak da bi razmišljali o sedanjosti, o naslednjih korakih. Tistega, kar je bilo ni moč spremeniti, vpivamo lahko le na to, kaj bo jutri. Zato dajemo v našem inštitutu prednost mladim, kar je opazno v številnih oblikah sodelovanja mladih, od nastopov na okroglih mizah do debatnih večerov v prostorih inštituta. Ta naša usmerjenost se vidi tudi v programu letošnjih Pučnikovih dni. Se bodo danes spregovorili tudi predstavniki podmladkov nekaterih političnih strank, jutri pa bo govora o viziji 20+20, mimo grede pri nastajanju tega dokumenta so bili mladi v večini. Jutri zvečera slavimo na svečano akademijo v 20-letnici prvih demokratičnih volitev. Ko smo se lani pogovarjali, kako naj obeležimo ta dogodek, smo mislili, da bo to le eno proslav ob prazniku demokracije, pa smo se močno uštevili. Kolikor vem, se je oblast odločila obeležiti ta dogodek le svečano sejo državnega zbora. Tako se je doslej ravnalo ob sicer pomembnih, vendar ne prelomnih dogodkih. S prvimi demokratičnimi volitvami je Slovenija vstopila na pot demokracije, svobode, spoštovanja človekovih pravic. Prav te volitve so omogočile dosežke minulih 20 let. Zato je toliko težje razumeti, da državne proslave ne bo zaradi varčevanja. Svečano akademijo pa pripravlja naš inštitut, ki ga nihče ne financira in z največjim naporom izvaja svoj program. Zgodovina nas uči, da je najdražje varčevanje pri simbolnih zadevah. Človek se vpraša, ali je 20-letnica prvih demokratičnih volitev vesel ali žalosten dogodek. Veselimo se ga vsi, saj vidimo, da smo kljub vsem težavam in napakam dosegli strateške cilje. Veseliti bi se morali tudi zato, ker prehoda iz totalitarnega režima v demokracijo ni omadeževala kri. In ne nazadnje, veseliti bi se ga morali tudi vsi tisti, ki so v novem družbenem okolju največ pridobili. To pa so ravno stranke kapitala, sedanjo vlado na čelu.
Tisti, ki so si v teh dveh desetletjih odrezali največji kos skupne pogače, sedaj varčujejo. Po mlade stranke pa praznujemo praznik demokracije. Materialna plat življenja je pomembna. Pretirano poudarjanje materialnega pa je napačno, kajti mnogo lepše je bogato življenje, kot pa življenje bogatstva. Slovenija je v preteklih dveh desetletjih naredila velik korak naprej, o tem smo vsi precej podobnega mnenja. Slovenija ima tudi vse tiste institucije, ki jih imajo najbolj razvite demokratične države. Nismo pa še dosegli skladnosti med političnim sistemom in demokratično politično kulturo. Kot kažejo raziskave domače in tuje, ima slovenska politična kultura še vedno elemente avtokratične politične kulture, kar se vidi v nezaupanju v demokratične politične ustanove, v pasivnem odnosu državljanov do politike, v pomankanju strpnosti, opažamo kompleks podrejenosti, majhnosti, ogroženosti. Radi pripisujemo krivdo za napake drugim, v ospredju so kratkoročni pred dolgoročnimi cilji, obvladovanje sprememb je težaven proces, tu je še antiintelektualizem, pogosta zazrtost v preteklost in še marsikaj bi se našlo. Vse te pojave zaznavam, vendar še nimamo dovolj moči, da bi ravnali drugače. V inštitutu Jožeta Pučnika menimo, da Slovenija potrebuje demokratično politično kulturo, najprej v politiki in političnem, in seveda pri politikih, ki bi se morali videti kot tekmeci, ne pa kot nasprotniki ali celo sovražniki. Potem v medijskem prostoru, kjer bi si želeli, da bi več prostora dobili tisti, ki argumentirano razpravljajo. In ne nazadnje, demokratična politična kultura mora najti prostor pri ljudeh. Inštitut Jožeta Pučnika si prizadeva po svojih močeh prispevati k razvoju demokratične politične kulture in letošnji Pučnikovi dnevi so še eden od majhnih korakov v tej smeri. Vsem sodelujočim želim veliko iskrivih in dobrih misli. Dobrih za vse nas. Hvala lepa.